pri gostih, ampak je Borša Blaj in Lana Gomovič. Še drugi prosim, ne, za pogledajnico. Thank you.
Osebna napaka Matica Gršovnika. Njegova četvrta. Simon Boric. Thank you.
Začeram se je zadnja minuta dvajset tekme. In Timotecu, nova trojka celjskega moštva in 22 točk Timoteja Cuka. Celja in odlično povabilo za naslednjo soboto, Ljubotvina je gostovna ekipa Portoroža. Hvala lepa, umirno igralcev, za vaš aplavz, za vaš obisk. Glavna zmaga CSK Košarkarjev, ki vas vabijo tudi čestitati